Pozdravljeni vsi skupaj in dobrodošli nazaj v novem videu, spet sem z vami, Germa, zdaj danes začenjamo v zelo dobrem dnevu. 57.000 evrov smo dobili od tega, ko smo prejšnji mesec tam na gor goloseg delali. Danes je pa cajt, da mi zrihtamo polje, tam ko smo goloseg delali. Torej, moj plan je, da bi si tam na gor lepo polje naredil po moje koruzo, pa šel pol silirati. Enega silirca obavimo, bo šel na zetora gor, mogoče pol, če bi nucal malo večji traktor, malo močnej, ne. Seveda je treba tudi poskrbeti za mlek, pa za sirarno gor, vse. Zdaj pa ta prvo pa je caj, da bom jaz poklical zdajle Janko, ta temle, ko je rekel, da ima iz doline enega, da bi mi lahko pripelil. O, Janko, servus! Servus. Tukaj Bojan, Janko je šel v dolino delati, pa pustil telefon doma. Aha, dober, pol ga ni doma, ne? Ne, ni delati še. Aha, delati še, pol ne boh malo pršil, ne da? Ne, zacrpim ga. Dobro, ja. Dej mi povej, a imaš ti tudi kaj njegove posle, čez pa to? No, ja, mi je del vse papire, pa še to, ja. Dej mi povej, a bi mi lahko ti, menila smo sezon, mu pa je rekel, da ima iz doline ta dol, da ima enega, ko bi mi lahko zrihtil kako mašinerijo pa to, pa bi nucil en tribrazden pluk. Aha, vse ga poznam, pa bom šel pol iskat dol, ja. Aha, ga lahko greš iskat? Ja. Super, koliko hiter bi pa lahko to zrihtal? Mogoče 2 urce, 3 urce, tam neko. Super, a dobro, lej. Če bo, do 11 mi ga probi pripelati, če bo, če ne, imam pa en drug del s kosilo pa to, do 11 mi ga probi, če ne, pa pol ob 3. Bože? Bože. Ok, jo, dobro, najlepša hvala ti, no. Se vidimo, ko se gor oglaziš. Ja. Hajde, čau. Jo, super, tole smo zdaj zrihtali, zdaj pa bom jaz poklical še temle Marjana, a ne? Da vidimo, če bo kaj. Jo, Marjan, dej, servus. Ja, dober dan. Servus, lega, dej mi povej nekaj, a ti še imaš traktor pa pluk, ko smo se enkrat menila? Ja, imam, sam je malo mejhno. Kako ga pa rabeš? Si ni panik, sam tujk, jaz imam... Dobar, sam nekaj, traktor nimam jaz več 4x4. A koga pa imaš zdaj? Ma, zdaj sem jaz obal ena stara jajca in gazitarja, sam prav fan gri. Okej. To ni ima veze, sve sem ga malo navil, tako da prav fan je. Gre, a dela, sej nimam tujk strmin več, ne bi na taki strmini delal, veš na taki strmini, ko smo. Pravim, da je nov, nov je. A si zihar, da je nov? Nov je. Ja, v redu, lej. A taka je situacija. Jaz bi nucil, tribrazen pluk imam naročen, mi ga pripele, zdaj bi pa nucil enega, če bi mi še prišel pomagat, pa študiral sem pol, da bi še pol tam rekel, Francijo. Bom jaz zrihtal. Boš lahko pršel, bi se lahko zmenilo ob 11 pri meni. Dobar. Može, ajde se čujemo. Ajde, ajde. Čau, čau. Jo, super, jaz bom pa delovec v nulo, ne, sicer pričakoval sem še, da se mi bo Janko javil, da bo še Janko pršel zrem pomagati, boži nekot. Zdaj pa manj še tule Francija. Ej, Francija, servus. Ja, halo. Dej mi, reci ti... Ti imaš, ti vem, da imaš onega velikega fenda pa to, ne, ko si mi pomagal si lažo delati. A imaš ti slučajno pluk doma? Ja. Imaš. Ugibam, da imaš ti malo večjega. 8 brazen. O kura. A veš, ko je? Temle, veš, ko smo včeraj podirali, ne, oziroma prejšnji mesec, ko smo podirali, ne. Veš, bi jaz tam naredil pole. Da. Bi pršel ti pomagat? Da. Kaj da lihče, vem prošat, jaz pa se doma živo pol. Aha, ja. Ne, se bi nucu pol, ko pa vem, če rečemo, 11 pri men. Da. Gore pri tebe. Da. Dobre. Bo šlo? Bo. No, super. Ej, najlepša ti hvala. Ne, pa moram povedat, ne. Reci. Imaš pa kaj dobro, imaš pa dobro rojno vino, sedi vam. Ja, je pa, ja. Sklav zato, ko je pa se vas dele goveja živca za froštik, ne de? Veš no, je pa celo, kula.
Pa, no, super. Da, da, veš da, veš da. Dobro, te te pa prijemo te osobe 11. No može, pa se pa vidimo 11 pri men. Ajde, čao. Super, je tole je prednost telefona, ko mi ni treba dol hodit, ne, lahko jaz tole krave sprot rihtam, vse zdele smo zrihtali. Zdaj pa sam še počakamo, ob 11 smo se zmenili, lupam, da bo tudi plug že ob 11 pripelo se. Moje rekel, ten 2-3 ujece tu, če bo malo čez 11, ne bo nič narobe. Pa bom jaz kar lepo počakal, pa gremo delat, ko dobimo plug. Takle, zdaj zdele počas bi mogli priditi, jaz že čujem temle mašino, upam, da mi je pripelo. Ja, halo, ti da si. Ni to prav. Jo, pozdravljen, servus, sej sem glih študiral, kura, ti si že tule z plugu, jaz pa še nimam svojega. Mi ga še ni pripelo, kaj ni, če se je prej zamedil, pa sem... Je pa lega, pa res, hudiča. Pozdravljen, ga daš rupno, ga te nastava kras. Servus, servus. Pozdravljen, to bo zdaj. Zdaj tule ti z Fendo ga boš natero, ne? Plug smo dali zale dol. Ja, hvala ti, ko si mi je ga pripelo. Zdaj pa takle, mi imamo temle gor nekaj za naredit. Zdaj, če hočiš, lahko priklopiš vitlo gor. Pa se temle... evo ga je še pršu. Ja, pozdravljen. Dan. Zdaj, Marjan, bo. Kura, vidno, to je tvoja nova mašina, ko si jo obavil. Tako. Aha. Ja. To je moja nova. Okej. V redu. Se imamo aljaža s ta velikim plugom. Ej, kaj ti misliš pač, da bo on lahko, to sem pač tako malo kolesa vozo, tako tega. Ne vem, nekaj take male špuke se bo popravilo. Ja, sej si super. Sej si super. Dobre, se imamo tule tega, da bo s ta velikim plugom pa s Fendo večino dela naredil. Lej, ko sem zavarvan, no. No, vidim, ja, vidim, fajn, zavarovan. Tako sem ti rekel, lej, ko si že Bojan, lahko greš dol, pa preklopiš vitlo. Ja. Pa je to, pa priješ gore z vitlo, če bo slučajen kjer obstal noter, da ga kar z vitlo zavitlamo, pa je to. Ej, ti, Bojan. Pol prijem, grem dol po vitlo, pa pridem gor. Da, pej dol po vitlo, pa se pripel pol gor. Okej, hvala ti. Ajde. Pa dobre, ni važen, kdo je zamudil. Lejte, tri pluge imamo zele mi tule. Jaz bom svojega priklopil. Veta, ki smo včeri delali, ki smo včeri podirali, ne? E, lepo, njo se še ne, jaz spomnim, ki sem bil včera, tako da. Vidim, da se ne spomniš, ja. Je bilo pol, ja, pri večeru, tako. Poglej, pa se to pam pokadi, lej. Vidim, ja, ukura. Oba! Ne, vrej kvert lega, kar naprej. Neče naprej, evo ga. Da nis rekel, da si ti nekaj novega kupil. Si su kar nazaj. Neki sem mi zamišal, no, pr menjalnik. Aha, vidim, ja, okej. V redu, dobro, pa kar gremo tule ta gor na tetelo ravnino, ko smo jo včeri rihtali, ja. Takle, evo ga, vidiš, temle, Marjan je že šel delat, ne. Mi dva Franci pa tak počakamo zdaj tole pokusel, pa on tam šel okol, ne? Ko ima narmejši plug, pa je pa lahko najbolj natančen. Pa lahko gre okol, ta prvo rižo, pa lahko mi dva tudi malo fauliramo, magari boži on. Ko je? Lega dico, ko pa je s teboj? Dej skoč hiter ven s traktora, ko ti je zblezi tule ven. Daj, lega, dvigim ga. Daj, purinma tole. Dej ga. Dobar, jaz stoji. Ko si v redu? Lih sem na traktor, ko polekal sem nje. Ja, kura, ko si pa tu delu? Je kar nekaj kamenje zagrabil, kaj le. Kura, pa te je kar obrnal, pa še tak brik ni, vidiš? Pa sem še mislil, da bo tole v redu, ne, ko ni tak brik, a si vreji? Lega, si srečo, da si čelado gor imel. Ja, sej sem rekel, kako je tako, da sem moče, da je tako Ja, si srečo, da si čelado gor imel, pa da si imel tale raufung tule, ne, izpuh. Ja. Da te je malo, da te ni zmučkal spodi, pismo. To je tako, da je. Tule pa verjamem, zelo, ja, dej, veš, kaj ti jaz rečem. Dej, kar ti
lepo v miru domu pet, tatalo roko po šlihti. Ne, ne, jaz bom delal naprej. Pa ko boš delal, ko če se še kaj tajega narilega, tamle je še več brik. To je še tam jostra vrgo lahko, če se za ti tu nam dode ravniti, da je tam nekaj dobro. Ja, pa če vam tere stukane gume, če sem ne znajo, da je to dobri. Dej, če hočeš tu jih delat, lej, samahti se, ne, tole ti bojim. Če se, če še samo zdrsneš dol, karkol, greš domov, da se ti ne bo kaj naredil s tederim traktorju, ja? Glej, kaj mu je pojelo, glej, kaj mu je vok super jelo. Vidj, glej, zavrlej. Ja, sej vidnja, sej je v redu. Dobar, rajt, važno, da je v redu, peti zdaj naprej, pa bomo mi dva kar začela tule linijo vlečit. Okej. Lega, tule, gor, pa kva delaš ti, gledu sem te, kva z delu, kak te bomo sploh dol spravili, zale, lega, ja, sreč. Lega, Bojan, o boljšin cajt ne bi mogel priditi, resno. Kva ste to videla, tle? Pa ne vem, kva tale, prejle, prejle se je skapazjal, tam se je zvrnul, zdaj je tule na skalo nasedu, gor. Da to se mi jajca prodali. Kak ti je resno to ratel? Koga, nis videl kam, ali kaj? Kar neš, če volan smak obrgnut, ne moram. Ja, če imaš to jajco, če ta roka obliz, ne rajo, ko se redom zbavljajo. Dej, Bojan, a boš lahko ti tole lepo, ja, malo ga nazaj probi porint. Tak na nežno. Ej, pa ne, ej, pazi, barva. Sej, ja pa barva tvoja, barve, tvoje barve ni več. Kar pej, trikverc, kar dej, kar dej, kar dej. Ne, ne, Dobar je, v redu je. Pršli smo čez. Zdaj pa tole ti povem. Lej, hvala, ko si mi pršel pomagati. Takle se lahko zmenil. Pej domo, preden se še kaj naredi. Bojan te bo do doma pospremil, da bomo vedeli, da si zihar v redu. Ja, bom čuje svojmo traktorjo. Ja, si ti lahko greš, ti lahko greš za svojmo traktorjo. Bojan bo pa z Johnu zren tebe šel. Pej ta lepo dol. Ah, ti se ti, zrihti se. Popa, lej, vsem, ko sprčo pomaga, zvečer se lahko oglasiš na kako pijačko. Ja, lahko, lahko, ja, v redu. Okej. No, sej. Dobar. Malo glej, no, kaj bilo. Da. No, dej, pejta, zdaj vidva, pejta. To dol. Mi dva gremo, pa... Lega, nočem, da se ti kaj naredi. Ajde, jaz grem, živjo. Ajde. Evo ga, kot ti je kar tekivo, ne? Jo, jo, vidim, vidim, vidim. Tudi smo bila kar pridno, lega, vaj. 15.6, kura, sem mislil, da bo dle trajal, sam imaš ti tisle ta velik plug face prav prije, ne? Vidim, da... Sem kar dobro se spomnil, da sem te poklical. Mi je kar face prav prišli. Dej mi reč, lega, boš ostal, ne? Maš cajt, se boš ostal, zelo nekakaj kapec. O, mam reka. Maš, maš, no, super, tako, tako. Opa, dej, kar prid... Kar grema tule men na kmetijo domu, no, pa... Bo se bomo osedla dol, pa nekaj spila. Takle je treba ahtati, kot mi to rekvercamo, da ne bomo kaj imeli kakih problemov, pa kakih risov, ki kaj na čisto novem plugu ne bi glih najrajši jaz kaj potegnil gor. O, logo, se je pa že Bojan že pršel, že vidim njegovega Johna tule. A pa se jaz to pa že vsi tukaj, ja, pozdrav, pozdrav. Dejte mi tule, samo malo pleca, ahti, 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 da ne bom kjer ga pofuril. Tule moram mem traktor spraviti. Vlažo smaj. Kaj ste pa vas, jaz ste videli, da se maknem. E, kaj pa ti, Marjan? Kaj imaš pa ti? Kaj se ga parkiral? Kaj se traktor parkiral? Ograben je padel. Pa kaj groben? Jaz čim si pa gor pršel? S traktorjem. Kolo imam lič na popravilu, sem pa s traktorjem... E, kaj imaš pa traktor? Ja, temle dolje, glej ga. O... Ja, kaj si pa delo? Ja, nam vem. Lega, danes imaš pa ti več sreče, ko pameti. Tole, lik sem se ujel tlele za tole. Če sem ga probil gor postaviti, sam ni šlo. Vidim, ja. Dobre. A me ga te prosim vam potegnil. Ti ga, dej, lej, zdaj je pozen zvečer. Jutri. Da se mi zorganiziramo v tema, gremo zdaj neki spit, pa ti bomo jutri zrihtali, okej? Gremo na kapljico rujnega. Ajde, gremo. To je bi že pa kapljico rujnega. Ja, ja. Tako da mi bomo danes s temle zaključili, če ste uživali, upam, da niste pozabili na like, upam, da se niste pozabili naročiti spodih, hvala vam za vas sport, ja se vidimo v naslednjem videu, adio!